tokrat v občinskem informatorju. Prvomajski pohod na Zavrh v Lenartu ponovno privabil veliko ljudi. Tradicionalni prvomajski pohod je bil tudi na kočo Planinc v Vuzenici. Na Muti so sprejeli slovensko baklo. Na Ptuju so prižgali plavajoči kres. Mlaje kot simbol praznika dela postavili v Pesnici, ročno pa v Zgornji Kungoti in na Gmajni v Marjeti. Majsko drevo stoji tudi v Bohovi, prav tako na Desterniku. Kresovanje so imeli med drugim tudi v Hočah. Lepo pozdravljeni. Že vrsto let se pohodniki 1. maja odpravijo na Zavrh v občini Lenart. Tudi letos je bilo tako. Kako so se imeli in odkud vse so prišli, so zaupali Uršuli Godec. Prvomajski pohod na Zavrh je že dolgo časa tradicionalen, hkrati pa tudi zelo priljubljen. Zavrh je postal tradicionalni pohod za 1. maj. Torej, pohod poteka iz Lenarta po peš poti na Zavrh. Je pa treba povedati, da prihajajo ljudje tudi iz drugih krajev, se pravi tudi iz drugih občin, iz Cerkvenjaka, iz Trojice, od Trnovske vasi, iz Desternika, pravzaprav iz vseh smeri prihajajo na Zavrh. In tukaj je danes množica ljudi, ki nekako proslavijo ta praznik dela, prost dan in preživijo en lep dan na Zavrhu. Mnogi so se pozbili še na razgledni stolp ali pa postali na razširjeni prireditveni ploščadi. Ta pohod poteka preko 20 let. V začetku seveda malo manjši obliki, zdaj je pa postal tradicionalni in tudi po tej krizi korona se je ponovno prijavil, tako da ljudje radi prihajajo. In res je tako, ljudje radi prihajajo na Zavrh in to iz različnih krajev. Čentilja smo. Zelo. Kaj vam je potem tule tako všeč? Kaj mi je všeč? Narava, okolica, družba, vse, ponudba. Tudi tisto, kar se recimo pod odrom dogaja, ste skoraj zaplesali? Ne še. Mi smo bolj planinci. Hodimo dosti, pa nam je to užitek. Z Lenarta smo prišli, tako da gremo potem nazaj peš. Peš. Odkud tu z Lenarta? Iz Lenarta, ja. Ste sicer domačinka. Da. Povejte, ali večkrat pridete sem za 1. maj, kaj vam je tu všeč? Vedno, ja. Vzdušje. V glavnem pa, daj ti še povej. Lokacija. V glavnem fajn je. Tu verjamem, da ste potem tudi na razglednem stolpu tudi že bili, ne? Tudi večkrat, ja. Ja, krasno je. Tudi z druge strani so prišli in uživali na Zavrhu, čeprav je sredi dneva padlo nekaj dežnih kapelj. Desternika, čist blizu, ja? Tako, ja. Malo prišli pogledat, ja? Pa ste se, mislim, pripeljali do vznožja pa peš ali kaj? Do polovičke, polovica pa peš, ja. Ste večkrat takle že sem? Kar ja. Vete, kaj vam je tako všeč, da sem pridete potem? Okolica pa vse, tak domačini, tak da malo se gremo, da se malo podružimo, ne? Tako. Iz Bolfenka, iz Trnovske vasi. Res, ja? A samo niste ves čas tam peš, od tam že hodili peš, tu ste se bili? Ne, ja, gospa, jaz bomo tako povedal, to je neka tradicija, ki ga pač v Bolfenki ohranjamo in vabimo tudi vse ostale občane in občanke, da se nam pridružijo, kljub slabemu vremenu, ne? Sej, vreme je samo vreme, ne? Tako je, prav maten. Pa sem gor. Glejte, to je neka tradicija, ki jo tu ohranjamo in se pravi ta završki stolp in ta znamenitost, ki pač je tu v tej Slovenski Gorica, je pač nekaj izjemnega. Ne? Tako da. Pa tudi verjetno zaradi hrane, pijače, družbe. Ja, tisto v vsakem primeru. Sami vemo, da v Slovenski Gorica je izjemno kulinarično. Tudi pijače, ogromno, dosti vinogradnikov. No, nekateri so imeli še toliko moči, da niso samo sedeli, jedli in pili, ampak so pod odrom tudi zaplesali in tako proslavili 1. maj, praznik dela. Že tradicionalno na 1. maj pohodniki obiščajo tudi kočo Planinc, kjer Planinsko društvo Vuzenica organizira prvomajski pohod. Nič drugače ni bilo niti letos. Že tradicionalno na 1. maj pohodniki obiščajo kočo Planinc, kjer Planinsko društvo Vuzenica organizira prvomajski pohod in srečanje planincev ter občanov. Osrednji del dogodka je bila prvomajska proslava, ko so zadonele udarne melodije vaške godbe iz Vuzenice.
Gre za večletno tradicijo. Vsako leto se 1. maja zberejo tukaj pohodniki, planinci, kolesarji, tudi naključni mimoidoči. Na začetku ponavadi ob 11. uri proslava, seveda z otvoritvijo vaške godbe Vuzenica, ki nam tudi še kasneje kaj zaigrajo. Odločili smo se letos, da tudi sodelujemo z osnovno šolo Vuzenica, ki bo v 2 učenca bota pripravila kratek kulturni program. Predsednica društva Tamara Ferk zadovoljno ocenjuje število obiskovalcev na vsakakih 200. Ti večinoma pridejo peš, nekateri pa tudi s kolesi. Ja, mi smo ravno prišli pred nekaj minutami sem. Sem prvič tukaj na priporočilo prijateljev. Bomo pa videli, slišali smo, da je proslava. Leh muzika pride, nekaj se speče, da zanima. Potem pa še gremo malo peš okrog, potem pa prespimo še tukaj pri prijateljih. Se veselimo. Tule smo drugič, mesec dni nazaj smo bila z bratom, tule slučajno tek smo šla, z oskrbniku smo se pogovarjala, je rekel, da bomo imeli fajn fešto, dobro ponudbo. Rekel, ajde, bomo pa za družino malo presenečeno naredili, pa ne bomo povedala, kam jih palamo, ker vsako leto gremo nekam za 1. maja na kako kočo. Pa smo jih tek malo naslepo pelala, tukaj sem. Pol nazaj se pa vračamo preko Kremževljega vrha gar, pa še tam se ostavimo na koči, pa počasi dol proti domu. V uvodnem nagovoru se je predsednica zahvalila vsem, ki so pomagali pripraviti okolico in vse potrebno za tokratno praznovanje. Pohod je tudi vsako leto organiziran od Pohorske kapele, od Lipe. Bom rekla, da cirka uro pa pol je hoje do gor, pa na pohodu mogoče nekateri pridejo tudi s Kremžarce, nekateri z drugih smeri, ker se tukaj oglasijo tudi člani ostalih sosednih planinskih društev, ki mogoče takega praznovanja nimajo, pa se nam tukaj potem na proslavi pridružijo. Teh pohodnikov je danes 15, običajno jih je več, če je pač lepše vreme kot danes, tako da ampak še vseeno, bom rekla, kar lepa številka. Poskrbljeno je bilo tudi za pijačo in jedačo. Seveda druženje ob dobrem golažu ponavadi, tudi pasolj imamo pripravljen, pečemo palačinke, gospodinje so špekle, odličen štrudl, tako da tako nekako gre tudi vsako leto ta prireditev, proslava v 1. maju. Malo slabše vreme ni ovira za kolesarje. Drugač sem pridem kar pogosto, običajno s kolesom, danes iz Vuzenice, včasih iz Radl, tako da vreme za enkrat čudovito, ni prevroče, samo upam, da ne bo bolj mrzlo. Vuzeniška godba pa sicer letos obeležuje 100. obletnico delovanja. Zato je njihov kapelnik vse zbrane povabil na njihov koncert in praznovanje, ki bo 9. avgusta letos. Mučani so prevzeli na Dravskem mostu slovensko baklo od Vuzeničanov. Ponesli so jo v športni park, nato pa še naprej do sedeža občine in vse do Gortine. Poglejte si, kako je bilo. Prva postaja slovenske bakle na Muti je bila v športnem centru Spodnja Muta, kjer jo je pričakala tudi županja. Zelo poseben občutek, tokrat že drugič potuje bakla po občini Muta in prav posebna predaja z sosednjo občino Vuzenica, na polovici mosta smo se srečali in so Vuzeničani nam baklo predali. Potuje naprej po naši občini, sodelujejo društva, posameznike in izraža to jekleno voljo, vztrajnost in pa ta olimpijski duh, ki ga tudi simbolično predstavlja. Na Muti se lahko pohvalijo številnimi odličnimi športniki ter društvi, ki skrbijo za šport in rekreacijo. V sami občini Muta veliko športnih društev z izjemnimi uspehi se trudijo skozi vsa leta svojega obstoja in to nam je posebej v poseben ponos. In pa seveda tudi posamezniki, ki se ne samo rekreativno ukvarjajo z športom, ampak tudi dosegajo na individualni ravni zavidljive uspehe. Za športni park, kjer je bila prva postaja bakla na Muti, skrbi športni klub Spodnja Muta. Mi imamo urejanje tega parka, imamo tudi nogometne ekipo veteranov in mladih in urejamo tudi to športni park Spodnja Muta. Kar pomeni, vam je tudi všeč takole, da je slovenska bakla prišla sem, ne, da potuje skozi Muto, ne, da je tisti olimpijski duh tudi tu malo začutiti. Ne? Tako, to je nam v čast. Ujeli smo tudi dečka, ki je spremljal baklo že v sosednji Vuzenici, nato pa je pritekal še na Muto. Ja, babica me je rekla, ne prijem sem potem. Babica. Se pravi, babica je tista, ne bakla, ali kak? Kako ti je bilo tam v Vuzenici, ti je bilo všeč? Baklo si videl, verjetno, ne? Ja.
Si v kakem športu, kaj te treniraš mogoče? Ja, tenis treniram. Tenis. Tenis, ne? Se pravi, bi ti bilo tebi tudi fajn, da bi tako tekmoval na olimpijskih igrah? Ja. Naprej so slovensko baklo na Muti ponesli člani planinskega društva. To je nekaj lepega, to se ne zgodi vsak dan, oziroma vsako leto, ter smo počaščeni. Pa verjetno ste tudi kdaj že spremljali olimpijske igre, veste, ne, da najboljši športniki tja pridejo. Ne? Ja, spremljamo skozi, ne samo ja, vsi ostali naši tudi. Zdaj pa glede na to, da govorijo, ne, jekleno voljo je treba imeti. Imate na vašem koncu tudi jekleno voljo, kaj vam to pomeni? Jeklena volja pri planinci je zmerom prisotna, zato ker če tega ne bi bilo, pol bi ostali doma. Baklo so nesli v center Spodnje Mute k cerkvi, pri sedežu občine pa so prevzeli še člani judo kluba. Sicer jaz še nisem nastopil na olimpijskih igrah, ampak ja, seveda v našem športu je že uvrstitev na olimpijske igre nekaj zelo velikega, tako da mislim, da so to sanje vsakega športnika. Ne zanje takole, ko skupaj hodite s podmladkom, ne, pa tudi olimpijski duh krepite. Ne? To pa definitivno, pa seveda upam, da bo kjer od naših mladih upov tudi se enkrat uvrstil na olimpijske igre, pa seveda da še kako medaljo domov prinesem. Zagotovo pa bodo tako mladi upi, kot tudi vsi drugi, ponosni na to, da so sodelovali pri potovanju slovenske bakle. Že tradicionalno je na predvečer praznika dela zagorel tudi plavajoči kres na Dravi na Ptuju. Poglejte si prispevek, kako je bilo letos. Rudarsko društvo Ranca Ptuj je na zadnji dan aprila že tradicionalno organiziralo plavajoči kres na Dravi. Ja, jaz sem dejansko prišel iz Celja, pogledati tole čudo na vodi, pa je bilo kar zanimivo videti odkje. Ja, prvič smo letos tu. In je bilo zanimivo, lepo organiziran. Jaz sem sicer iz Maribora, ampak sem tudi prvič videla ta kres na vodi in je zanimivo, kako pride izpod Puhovega mostu sem do Rance. Kres so prižgali pri termah Ptuj okoli 21. ure in se z njim po reki Dravi spustili vse do Rance. Ta tradicija je tako stara, kot je vstop Slovenije v Evropsko unijo. In mi smo prvi kres napravili takrat leta 2004, ko je Slovenija stopila v Evropsko unijo, to je bil 1. maj. Rekli smo takrat, da bomo nekaj naredili, nekaj posebnega in smo rekli, zakaj? Imamo jezero, imamo reko Dravo, zakaj ne bi naredili plavajoči kres, ki ga pa v Sloveniji ni. Ne? In od teh 2004 pa vse do danes ni bilo leta, ki ga ne bi naredili. Tudi takrat, ko je bil COVID. To je dogodek, ki vsako leto pritegne številne domačine in obiskovalce iz širše okolice. Se gre za edinstven in slikovit način praznovanja. Ja, mi smo se z avtom peljali, pa smo videli ta kres, pa smo se pri mladiki vstavili, pa smo prišli, pa smo pač ga vodili do Rance, od starega mosta do Rance. In kak je bilo gledati kres, ste šli tudi kak del peš? Ja, smo šli, pa ful je bilo vrega gledati. Ja, nekaj tradicionalnega, nekaj, kaj si radi ogledamo, tudi radi pridemo z družino, se otroci malo si pogledamo, pol pa počasi domov. Je vreda, malo spominov na mladost, ne? Včasih je bilo tako luštno, ja. Plavajoči kres na reki Dravi tako ni le spektakularen prizor, temveč tudi priložnost za druženje, ohranjene tradicije in krepitev skupnosti. To je eden izmed tistih dogodkov, ki združuje ljudi vseh starosti in jih spominja na pomembnost skupnih trenutkov, praznovanih in posebnih priložnostih. Prave so že bile ne samo danes, tudi predtem, ker namreč mogli smo narediti prvo splav, na katerega smo lahko naložili ta les. Večji delež dajemo palete in s tem uravnovesimo plovnost tega splava, ker tudi to je zelo pomembno. In seveda tokom današnjega dneva, ko smo to vse skupaj pripeljali do term od našega pristanišča in seveda smo ga pripeljali prižganega sem, je bilo kar naših članov, bom rekel, v vseh tem delu cirka enih 20 do 25 ljudi je moglo kar garati, da smo lahko to speljali. Skozi vsa ta leta je plavajoči kres postal simbol povezovanja in veselja na Ptuju. Privlači ljudi iz obližnjih in daljnih krajev, ki želijo videti plavajoč kres. Dogodek je dokaz, da so tradicionalni običaji še vedno živi in da skupnost ohranja moč skozi generacije.
Pesnici so postavili po več skupnostih več majskih dreves. Začeli so v centru pesnice pri Mariboru, kjer je za organizacijo poskrbelo domače turistično društvo. V občini Pesnica ohranjajo tradicijo postavljanja majskih dreves v več naseljih. Tradicija se ohranja, nekje sem prebral, da v Evropi to praznujemo že od leta 1890, tako da kar precej zajeten čas. Menim pa, da gre za eno zelo, zelo lepo, zelo lep običaj. Seveda si pa želimo, da to nadaljujemo, tako tudi naprej. V tej občini so najprej postavili mlaje v Pesnici pri Mariboru, nato je župan odšel še v dom za starejše Idila ter v Jakob, Jarenino in Pernico, kjer so prav tako poskrbeli za majska drevesa. Z nami bodo Novi Virtovi Štajerci, ki so lani praznovali že 100 let, skupaj tudi obstoja in so res tradicionalni, ne samo pri tem, ampak tudi pri drugih pravzaprav dogodkih, ki se odvijajo v občini Pesnica. Turistično društvo Pesnica je poskrbelo za nekaj hrane in pijače. Majsko drevo, ki so ga postavili na osrednjem trgu, pa so dobili v Pernici. Leto smo imeli kar nekaj problemov z njim, zato smo tudi na omrežjih objavili v bistvu pomoč in potem so se hitro najdli naši vaščani in so nam ponudili in smo potem v bistvu s pomočjo gasilcev pesniških v tej priložnosti iskrena hvala nam pomagali drevo podreti in nam pripeljati na osrednji trg. Prez Noj Vrtovih Štajercev tudi tokrat ni šlo. Zaigrali so nekaj znanih pesmi. Glasba vedno razveseljuje ljudi, predvsem pa pri takih prazničnih dnevih je pa še toliko bolj pomembno, da malce privabimo za svojimi inštrumenti, vse tisti, ki pridejo mogoče še malce od bližnjih hribov, tako da se malo podružimo, pa da sodelujejo pri postavitvi tega mlajskega drevesa. Kakšno koračnico boste tudi verjetno zašpilali? Ja, imamo bogat glasbeni repertoar, tako da koračnice, polke, tudi kakje valček mes, tako da tisti, ki so dobre volje, se lahko tudi zavrtijo. In vas ne nazadnje spremljajo od prvega postavljanja mlaja pa vse do konca, ne? Ja, tradicija že od nekdaj veleva, da smo recimo nekje v sklopu gasilskih društev, on je nas vodi pol prevažal in gremo poli po krajevne skupnosti, Pesnica, Jarenina, Pernica, Jakob in tako naprej. In spet se na koncu srečamo tukaj na Pesnici. Zadovoljni pa so bili tudi tisti, ki so prišli pogledati postavljanje mlaja. S tem živimo od malega. Zakaj ne bi pol prišli tudi na postavitev majskega drevesa? Predvečer praznika dela. Tako. Kako kresovanje potem še? Mislim pa, da je kresovanje tu na eni kmetiji, v Gačniku, pa gasilci imajo pri gasilskem domu je tudi kresovanje. Boste vi šli? Menda gremo, tu pri gasilskem domu. Stalno pridemo na take prireditve, ne glede kakve so na Pesnici, zmerom prihajamo, ker se nam to dopade. Kaj vam pa to pomeni, ne? Postavljanje mlaja, kresovanje danes, vse te stvari? Ja, to je praznovanje, delavsko praznovanje 1. maja, ne? Prej smo praznovali Veliko noč, zdaj pa praznujemo še stalno, ne? 1. maj, to se pravi, dan delavcev. Meni je ogromno pomeni, ker sem stare generacije, ki nam je nekaj pomenila to, ta praznik 1. maja in to prekresovanje in to postavljanje mlaja. To je za nas ena tradicija. Ja, praznik dela. Ne? Mi smo takrat malo več slavili, ko se danes slavi v tem času. Ne? Mladina več tega toliko ne ponazarja, ko smo mi včasih to. Ne? Nam je to bilo ogromno. Mi smo bili par dni doma, smo se veselili, nismo hodili na izlete, ampak smo se doma družili v okolju svoje familije pa svojih najbližjih. In to je bil za nas en taki praznik. Ne? In tako so tudi tokrat praznovali in pokazali, da spoštujejo tradicijo. V Zgornji Kungoti so zadnji dan v mesecu aprilu ročno postavili 26 metrov dolgo majsko drevo. Zbralo se je veliko ljudi, po postavitvi pa je sledil pohod z baklami in prižig kresa. Več pa v prispevku. V Zgornji Kungoti pri postavitvi majskega drevesa srečam gospoda, ki je pri tem opravilo zraven že vrsto let. Lahko bi rekel 50-krat, ja čistim 67, ne? Ja, pa tak je bilo. Isto, tako fante pomagali, samo bolj počasi je šlo, pa tudi z Jurija dol od Lebro smo pelali,
po glavni cesti. Pa je šlo lepo počasi, ni bilo problema, kako bi rekel, složeni. Tako so zdaj. A toliko let nazaj seveda niso imeli na razpolago sodobnih naprav. Vedi, kaj mi smo, oče pa še jaz pa, furmanske konje, ne? To so konji v gozdu delali in to so bili furmanski konji. To tako drevo sploh ni bilo težko pela. Zaupa nam tudi, da so pred leti postavili 42 metrov visoko drevo. Koliko let nazaj? Pa bo en 35. Z očeto smo pelala, mislim pa drugi pomagali. Ne? Ja. In to je bilo složenost, sploh ni bilo problem. Ne? Pri letošnjem postavljanju je sodelovalo preko 20 moških krajanov in članov gasilskega ter turističnega društva. V dobre pol ure so možje brez pomoči stroja postavili 26 metrov dolgo majsko drevo. Ja, poglejte, tradicionalno lahko rečem, da je PGD Zgornja Kungota že obstajala od leta 1925. Točnega podatka, kdaj se je začelo postavljati majsko drevo, nimamo, ampak po tradiciji ga že postavljamo vsako leto. Odvisno je od veličine drevesa, ampak naslednje leto praznujemo 100. obletnico in se bomo potrudili, da bomo tudi, tako kot včasih, ko so postavili več kot 40-metrska drevesa, tudi v prihodnjem to postavili. Po njegovi oceni, ki pri postavitvi vedno sodeluje kot tisti, ki izbranim poveljuje, drevo tehta približno 2 toni. Ja, 25 let približno, če ne celo več. Pa vodim pač komando za postavljanje tega majskega drevesa. Kako vidite to vašo nalogo? Zgledal ste zelo, zelo resen in tak pravi komandir. Ja, to je ena naloga, ki je zelo odgovorna. V primeru, da prije do kakšne nesreče, kdo drugi, ko odgovarjam jaz. Sem počinil tudi gasilski častnik, tako da prevzemam funkcijo častnika, vodjo postavljanja majskega drevesa in to je simbol, ki ga pač gojimo v Kungoti, da vedno ročno postavljamo, da ne z nekih mistroji. PGD Zgornja Kungota pa je tradicionalno tisto društvo, ki poskrbi za majsko drevo. Postavljanje pa dejansko, odkar smo samostojna občina Kungota, postavlja to drevo PGD Zgornja Kungota, skupaj z turističnim društvom Zgornja Kungota in skupaj z vsemi krajani, ki so pripravljeni priti pomagati. Tudi danes vidite, da je tukaj od najmlajših do najstarejših, ki to tradicijo obojamo. Praznovanje se je nadaljevalo na bližnjem griču, kjer so ob mraku otroci prižgali bakle in pripravili kres. In tako še ob enem simbolu 1. maja nadaljevali druženje. PGD Zgornja Kungota. Odlično. In kaj imate tole naši pionirji v rokah? Bakle. Kaj boste pa naredili s temi baklami? Prižgali bomo kres. Odlično. In kje bo ta kres? Pri šoli. Gotovo pa bo še posebej slovesno prihodnje leto, ko bo društvo praznovalo 100. obletnico delovanja. Marjeti na Dravskem polju so na Gmajni postavili kar 25 metrov visoko majsko drevo, tako kot nekoč. Zato so potrebovali veliko moških in 4 pare žvapel ter veliko premišljenega dela in potrpežljivosti. Dobri 40 let že v Marjeti skrbi za postavljanje majpana Jože Kalčič Guli, ki je tudi tokrat vodil in usmerjal veliko skupino moških pri delu žvaplami. Mi uporabljamo 4 pare žvaplov, prej so včasih uporabljali 3 zaradi teže varnosti. Danes imamo res mogoče malo slabšo vreme, ker je veter, malo nas bo verjetno tudi to vplivalo in pa sve majsko drevo je kar precej dolgo, ne? 25 metrov, dokaj težko, ker je letošnje leto pač malo hitreje vse skupaj pognalo in je drevo dejansko v mezgu, se pravi je polno tekočine. Naredili so tudi varnostno nosilo, da majsko drevo ne bi padlo, potem, ko je že postavljeno. Tega včasih niso imeli, to pač je za vrat varnosti, ko enkrat stoji se ne more podreti. Potem pa privežemo tole tu gor in počasi začnemo dvigovati. Letos je podaril smrekov Vanko Selinšek, lani pa domačin Anton Finžgar. Dolgo let sem že tu, od začetka že jaz tu postavljam tole majsko drevo in sem pač tudi podaril našemu društvu. Sem zelo vesel, da se to dogaja, da to mlade naprej spodbujajo. Ne? Mi starejši pač te malo... Se držimo.
Finžgar je sicer tudi leto sodeloval pri postavljanju mlaja in poudaril, da mora ekipa dobro sodelovati. Če ne bi sodelovala, bi to lahko nam se podmaknilo in bi to se izmuznilo iz teh verik in bi nam to padlo. Pomeni, vsi naenkrat morajo narediti tisto, kar reče vodja. Zelo moramo pa vodjo poslušati. Ne? Kaj on reče, tisto moramo poslušati in tisto se mora dogajati. Pri tem pa ni pomembno samo, da so moški močni, ampak da poskrbijo za varnost. To je zelo velika teža in to se pač po starem običaju dviguje. In to previdnost je največja stvar, ne? Ker tudi, če se kaj zgodi, to ni rešitve. Pa, tako smo videli počasi. Ne? Počasi pa sigurno. Ne? To se mora, kako bi vam rekel, vse se mora delati počasi pa načrtno. Ko se predstavljajo, mi rečemo žvaplja, te vilice, ne? In to, kako zamudiš, se lahko spelje in to je katastrofa. Malo je pa lažje, ker zdaj novi sistem, da tu zdaj si ga vsaj pričasti. Na Gmajni je tradicija postavljanja majpana dolgoletna, tako kot tudi samo kresovanje, ki je temu sledilo. Že pred 100 letami si definitivno tu na Gmajni postavljali kres, majsko drevo, ljudje so prišli skupaj, kaj spili dobrega, pojedli, pol pa čaga do jutranjih ur. Na prvem mestu je športno društvo Marjeta tisto, ki prevzame organizacijo in delo. Glavnino opravimo člani športnega društva, nam pa vedno pride na pomoč sosedna društva, na primer gasilsko društvo Trniče, Prepolje, tudi športno društvo Brunšvik, Trniče, Prepolje, pa tudi občina je nam v veliko pomoč. Ko je majsko drevo stalo in na njem vihrala slovenska zastava, pa sta se začela še zabava skupino Get Back in kresovanje. Preteklo soboto so se lotili postavitve majskega drevesa tudi v Bohovi občini Hoče-Slivnica. Poglejmo si utrinke, kako je bilo. Minulo soboto so se gasilci zbrali tudi v Bohovi. S pomočjo občanov in članov PGD Bohova je prvo majsko drevo kmalu stalo. V bistvu prične se z pripravami, da se terminsko določi, kdaj se bo postavljalo samo drevo. Potem prek fakultete za kmetijstvo damo zaprosilo za pač majsko drevo samo, katero bo oni odobrijo in se podere potem za samim gozdom ali pa prek Zavoda za gozdarstvo. Potem ena izmed največjih težav je spraviti potem majsko drevo oziroma drevo še v tistem primeru do sem. Potem se tukaj postavi, se ulupi samo deblo, se okrasi, se postavijo ti venci gor, zastava obvezno. Samo jamo za drevo imajo pri PGD Bohova že pripravljeno. Ohranjanje te tradicije ima velik pomen za gasilce in občane občine Hoče-Slivnica. Zvežemo skupaj žvaplje, ki so različnih velikosti, da se postavlja enim za drugim, potem kot samo drevo pridobiva na višine. Sama luknja je že predpripravljena, je zabetonirana, je fiksna. Samih pripomočkov, kot so neki hijabi, pa to ne uporabljamo. Do zdaj smo samo enkrat, pa še do takrat, ko je bila korona. Gasilci so skrbno nadzirali vsak korak postopka, da bi zagotovili varno izvedbo. Malo je treba biti resni tu zraven, ni nekih zajebancije, ker lahko hitro prije do kakve nesreče. Ko se pa to postavi, pa drevo sfiksira, potem pa je lahko naprej prosto. Poleg tega, da ta običaj krepi občutek pripadnosti in enotnosti, postavljanje prvomajskega drevesa predstavlja tudi spoštovanje do preteklosti in ohranjanje tradicije. Turistično društvo Destenik pa je obudilo tradicijo postavljanja majskega drevesa, na katerega pričastijo botelko vina. Poskrbeli so tudi za odličen golaž, da navzoči niso bili lačni. V občini Destrnik so po več vaseh postavili mlaj, županja pa je občanom zaželela lep praznik dela. Veseli me, da v kar nekaj vaseh so se odločili za postavitev mlaja, v kateri vaseh so to obudili po kar nekaj letih. Na ta način se zberejo vaščane, se podružijo in na jutrišnji dan, ko je dan praznik dela, tudi namenijo neko veselje, z konec koncev
je to praznik vseh nas. Turistično društvo Desternik je ob tem obudilo postavljanje mlaja v centru, tokrat pri Lanišnici. Majsko drevo se je po vaseh postavljalo več let zapored, ampak vsaki vaški odbor je potem to naredil po svoje. Zdaj letos je z novim vodstvom, ko sem prevzela, sem podala idejo, da se majsko drevo postavlja tukaj pred našo Lanišnico, pred našo viničarijo, ker je prelep ambient tukaj na prostem in bomo v znak te tradicije ponovno obudili postavljanje. Nekoč v davnem preteklosti so bile že tradicionalne opravljene majske igre, večletna tradicija, ki pa je potem sčasoma izumrla. Tako da zdaj obujamo to zadevo. Letošnje majsko drevo je visoko 17 metrov. Nanj so pričvrstili buteljko vina. Pripeljali pa so ga iz Vintarovcev. Tudi lastnik nam je v takem koncu pokazal drevo, da nismo imeli nekaj preveč muk, da ga ven spravimo. Do Lanišnice, kjer so postavili mlaj, je prikolesaril nekdanji župan Franc Pukšič. Prav vesel sem, da je ponovno turistično društvo obudilo to tradicijo. Cirka 12-15 let nazaj smo 11 let postavljali na Desterniku ob 1. maju majsko drevo in seveda imeli tudi veselico. Ljudje so se tega navadili, žal potem z nekimi spremembami se pač to ni nadaljevalo. Potem je še prišlo to nesrečno COVID obdobje. Vesel je, da se bo od zdaj naprej ta tradicija nadaljevala in upa, da tudi ohranila, saj je že tokrat zbudila veliko zanimanja pri ljudeh. Za gasilskim domom v Hočah se je po besedah predsednika društva Žiga Šterna zbralo več kot 500 ljudi, ki so vidno uživali v vzdušju kresovanja. Zabaval jih je ansambel Dar, medtem ko je društvo poskrbelo za odlično gostinsko ponudbo. Za gasilskim domom v Hočah se je odvilo zabavno kresovanje. Zadnjih 5-6 let tudi delamo večjo veselico. Še vedno manjšo, bom tak rekli, ampak zadnje čase se vedno prenaša v večjo. Leta nazaj se je to samo delalo v okrogu naših članov. Zdaj smo pa rekli, da damo tudi nekaj za naše krajane, da se zberemo skupaj, kot vidite, da se jih je lepo nabralo, pa da jih nekaj počastimo tudi z dobro glasbo, dobro hrano in dobro pijačo. V Hočah stoji tudi 28 metrov visoko majsko drevo. Pripeljano pa je bilo iz pohorskih gozdov, natančneje iz Pivole. Privlekli smo ga dol z traktorji, pa z vozom, ker drugače se po cesti ni dalo pripeljati. Na to smo ga seveda s skupnimi očmi okrasili. Danes ga je pa prišel postavljati Cveto z hijabom. Gre pa se najbolj zaradi tega z varnosti, da ne na to po kom pade. Meli smo prej včasih, da smo ga 3/4 sami postavili, samo ga je vseeno še vedno on varoval, ko pa je nekako prišlo to, da so že bile te stojke, s katerimi se postavlja, preslabe, pa smo se pol nekako odločili, da se bo to rajše postavljalo z hijapom, se na hitro postavi, pa da potem hitro lahko nadaljujemo z osrednjim delom, ko je veselica. Društvo je poskrbelo za odlično gostinsko ponudbo, medtem ko jih je zabaval ansambel Dar. Večkratni zmagovalci tudi v Urbeškem festivala. Kot slišimo, igrajo zelo dobro, tako da smo navdušeni. Nadajamo se tudi za naslednja leta, da se bojo obrnili na nas, oziroma ko smo mi obrnili na njih, da se bojo deležili. Kar se tiče pa obiskovalcev, pa če zdaj ocenimo, nekje po moje okoli 500 do 1000 že nabira, v prižigu kreso pa še pričakujemo tudi kakšnega več. V času kresovanja so sicer prostovoljni gasilci v Hočah imeli za otroke pripravljene gasilske vaje. Torej, bil je postavljen gasilski poligon, ko je običajno na tekmovanjih. Postavili pa smo odbren toče, ko so mogli ciljati torej tarčo. Potem imeli smo razne, torej so mogli zgobico ciljati v vedro, da so mogli žogo v gol spraviti, da smo imeli stožce, da so šli okoli. Mislim, da jim je bilo res všeč. Otrokom je tovrstna aktivnost popestrila kresovanje. Trajalo je okoli 1 uro, imeli so se ful fajn, se jim je to tudi videlo na obrazu. Sodelovalo jih je tak okoli 20 in čeprav ne obiskujejo gasilskih vaj, se mi zdi, da jim je šlo ful vrede. Vsi pa so nestrpno čakali, da pade mrak, ter da kres pokaže svojo mogočnost v gnjenih plamenih.
Toliko za nocoj daje občinski informator. Spremljajte nas še na lokalec.si in embereport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.